A hočeš biti močnejši, pa moraš dvigati težke stvari. Zadnja leta je bil trening moči eden izmed mojih hobijev. Sem Miha, osebni trener in trener skupinskih vadb in na mojih vadbah bo veliko treniranja z utežmi. Cilj treninga pa ni postati samo fizično močnejši, ampak tudi najmočnejša verzija samega sebe. In s tem, ko boste postali fizično močnejši, se boste lažje srečevali z vsemi življenjskimi situacijami. Ok, zdaj pa trenirati.